Slovenc, tvoja zemlja je zdrava in pridnim nje lega najprava. Polje, vinograd, gora, morje, ruda kupčija tebe rede. Zauk si prebrisane glave, pa čedne in trdne postave. Iščete sreča, um ti je dan, našel jo boš, ak nisi zaspan. Vodnikove besede iz pesmi Dramilo so nas predramile v ta večer domoljubnih napevov. Dobrodošli. Območno društvo veteranov vojne za Slovenijo, veteran Nova Gorica, večer domoljubnih napevov organizira že četrtič. Ob tej priložnosti v sodelovanju z občino Renče-Vogrsko bodo sodelujočim ob njihovem nastopu v znak priznanja podelili različne listine. Za prvi nastop prejmejo bronasto, za drugi srebrno in tretji zlato listino. Za četrti nastop pa bronasti violinski ključ. Tako, nastopil je čas za naš večinoma glasbeni program. Za začetek nekaj, kar naj nas poboža po duši. Vokalno-instrumentalna skupina Kitara za dušo iz Sokana. Izvolite.
skupine, ki smo jo slišali, je Janja Božinel. Zapeli pa so Dežela moja ljubljena in Moja moja Slovenija, kot ste lahko slišali. Na današnjem večeru, na današnji prireditvi pa nastopajo prvič. Pevski zbor Strmica, Du Rožna dolina s pevovodjem Miranom Rustjo je to prav poseben večer. Kajti današnji nastop je njihov prvi nastop. Ne le na tej prireditvi, temveč tudi nasploh. Tako da prosim še posebej spodbuden aplavz za ženski pevski zbor Strmica, Du Rožna dolina, ki se danes prvič predstavljajo občinstvu s skladbama O moj preljubi dragi dom in Tam sem jaz doma. Teritorijalnega polka podpolkovnika Frana Pangerca, predsednika Območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo, veteran Nova Gorica, polkovnika Srečka Lisjaka
in župana občine Renče Vogrsko, gospoda Tarika Žigona. Teritorialni polk prve brigade z območnim združenjem veteranov vojne za Slovenijo, veteran Nova Gorica, tvorno sodeluje pri izvedbi različnih dogodkov, predvsem na področju ohranjanja vrednot slovenske osamosvojitve in domoljubja ter pri ohranjanju ugleda slovenske vojske v lokalnem okolju. Kot najpomembnejše je potrebno izpostaviti večletno skupno organizacijo in izvedbo predstavitve poklica vojaka in enot slovenske vojske v šolskem centru Nova Gorica, vsakoletni pripravi aktivnosti v spomin mobilizacijsko-taktične vaje Premik 91 in sodelovanje na drugih slovesnostih v spomin na dogodke v procesu osamosvajanja. Zato območnemu združenju veteran Nova Gorica teritorialni polk podeljuje zahvalno listino poveljnika prve brigade slovenske vojske. Teritorialni polk prve brigade z občino Renče-Vogrsko veže večletno uspešno sodelovanje, saj je bilo izvedenih kar nekaj skupnih aktivnosti, predvsem na področju promocije slovenske vojske. Poleg tega občina gosti spominski dogodek na mobilizacijsko-taktično vajo Premik 91 na podružnični šoli na Vogrskem, ki ga skupaj z občino pripravljajo člani območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo, veteran Nova Gorica in teritorialni polk iz Ajševice. Zato občini Renče-Vogrsko teritorialni polk podeljuje zahvalno listino poveljnika prve brigade slovenske vojske. In sedaj je na vrsti mešani pevski zbor Ciril Silič Vrtojba s pevovodjo Silvanom Zavadlavom, ki na današnji prireditvi nastopa že četrtič. Slišali bomo V tujini in Soči.
tako rednemu dejstvovanju na večeru domoljubnih napevov. Sedaj, pred naslednjo glasbeno točko, pa k besedi vabim še gospoda župana. Izvolite. Lep večer vsem skupaj in lep pozdrav veterankam, veteranom in lep pozdrav predsedniku veteran Združenja Srečku Lisjaku in lep pozdrav k našemu županu. In predvsem bi pa izrazeno dobrodošlico vsem, ki prihajate izven naše občine, v našem hramu glasbenem v Bukovici, kjer je današnji večer prav primeren za te prostore, ki sam čas je pokazal, da tukaj se je pelo in tudi danes se poje slovenske pesmi. Kot prvo, mislim, v že začetku vam opravičil, žal ne bom mogel biti do konca, ker imam še eno obveznosti potem, ampak sem se želel pa biti tukaj predvsem zaradi naslednjih stvari. Predvsem sem, ker se zavedam za dejanji, ki so bili v času osamosvojitve narejeni v naši Sloveniji. V tem letu županovanja sem imel to srečo, da sem spoznal še več stvari, ki takrat kot otrok verjetno nisem vedel, ampak tudi niso bile povedane, ker vemo, kako je vojna. Ni lepa stvar. In sem vesel, da so tista dejanja, ki ste vi, veteranke in veterani, počeli, naj si bodi, nekateri rečejo, prispevali za takratno osamosvojitev. Jaz pravim, ta beseda je skromna. Vi ste se takrat delali, ste, trudili ste se. Zavestno ste se podali v to, da bomo ohranili si našo domovino. In prav Združenje veteran je eno v naši občini zelo važnih združenj, ki funkcionira, ker dan danes zelo malo več slišimo besede domoljubje pa patriotizem. Tega je zmeraj manj. Živimo v času, ki gre zelo hitro naprej in postaja samoumevno, da živimo v miru, da imamo svoj jezik, svojo zastavo, da imamo in svojo himno. In prav z društvom veteran me lahko povem na taka anekdota, ki me je zelo pozitivno presenetila, ko se da otroku zastavo, ki je pomagal v dvigu, kot v čast, da je bil zdraven in sodeloval pri tem pri prazniku državnem. To je za tega otroka pomeni, da je dobil slovensko zastavo in šele takrat jaz mislim, da je dobil dejansko pomen, kaj ta zastava je. Tako da jaz se res zahvaljujem takim dogodkom, ki jih naprej delaste, je treba deliti naprej vaše dejanja, ker danes res mlajša generacija bi lahko rekla, to nam je v bistvu eno veselje in upamo, da bo tudi vaš ponos, da bomo delali naprej in ohranjali to, za kar imamo, za imamo našo državo, da živimo v demokraciji in predvsem, kar je najbolj važno, da živimo svobodni. Tako da, po moje, če rečem v imenu vseh naših občanov in na zadnje tudi državljanov Republike Slovenije, en velik hvala za vaše delo in kar tako naprej. Hvala lepa. Žene iz Dornberka bodo danes pogumno nastopile kar same, brez njihove pevovodje Anje Šinigoj in v kar za polovico okrnjeni zasedbi. Zapele pa bodo Tiha luna in Vipavska. Izvolite. Me.
Vipavska je dolina, zemski raj in cvetlo morje, sadni vrt, ki ga spomladi, bela, bila orje. O dolino ogradili so očaki, ti so člepni, stari zbor Slavec Sovkan s pevovodjo Miranom Rustjo. Tudi oni na današnji prireditvi nastopajo že četrtič. Yeah.
sedaj prihaja predsednik območnega združenja veteranov Srečko Lisjak. Sicer ne s pesmijo, pač pa z avtorsko poezijo. Prisluhnijo dvema. Slovenski vojak in bojevnik. Vse skupaj prisrčen pozdrav na tem četrtem večeru rodoljubno domnevnih pesmi in napevov v imenu območnega združenja veteranov vojne Slovenija, veteranov Gorica in mojem imenu. Veselimo se vseh, ki ste prisotni in izkazujete svoje spoštovanje do slovenske pesmi in napevov. S tem pa tudi do naše preteklosti in sedanjosti, z upanjem na uspešno prihodnost. Hvala vsem nastopajočim, ki nastopajo iz ljubezni do slovenske pesmi in besede. Nasvidenje na petem večeru. Sedaj pa pesem. Slovenski vojak, to je dekleje ali fant, v duši pravi soldat, v boju zna zmagovat, kolegu je kakor brat. Dober slovenski vojak ponosno nosi svoj frak, odločno vodi korak, v očeh mu zrcali se junak. V duši hrani svoj dom, domovino brani kot grom. Slovenskega roduje sin, sovražnika čaka pogin. Preteklosti spoštljiv je sin, puška v roki je opomin. Pogumno šel bo v boj, za našega naroda obstoj. Srečna bodi domovina, da imaš vojaka sina. Spoštuj njegove napore, ker brani tvoje domove. Bojevnik. Odšli ponosno smo v boj za naš slovenski obstoj. Nismo bali se usode, preteklosti in zablode. Preteklost nas je izučila, da le skupaj mi smo sila. Zato raztrgali smo okove, s krvjo prišli do svobode. Bojevnik pravi le tvoje sin, ki sabljo dvigne v opomin, ki preseka tupa zlodja, obraniti bit naroda. Državo smo obranili, narodu in domovini. Zdaj evropski dom imamo in končno domovino pravo. To zasluga slovenskih ljudi iz preteklosti in sedanjih dni. Zato nikoli in nikdar bojevnikov ne pustite v nemar. Hvala. Nadaljujemo z moškim pevskim zborom Razpotje pod vodstvom Martine Pelhan in skladbama Videl dežele sem tuje in Tam, kjer pisana so polja. Tam, kjer so polja, kjer dobra volja, kjer nebo kipi planine, vidre so neba sinine. Tam, kjer se žvije, tam, kjer ptičice žgolijo, srca vsem se veselijo. Tam dom je naš in vaš, tam dom je naš in vaš, tam, kjer za nas odekleta, pitje fantova se odliva, da ti duša prekipiva. Tam dom je naš in vaš, tam smo mi, tam smo mi, tam smo mi z nami vsi. Tam smo mi z nami vsi in z nami.
so dekleta na grlu. Mladi rožmarin preplita, petje fantov vas odmiva, da ti duša prekipiva. Tam dom je naš in vaš, tam smo mi, tam smo mi, tam smo mi, z nami vsi. Pevski zbor Nova Gorica s pevovodjo Bogdanom Brecljem, zapeli pa bodo Rož podivna zila in Lipa. Oh.
Nastopa tudi vokalno-instrumentalna skupina zasedbi Julije Polanc in Dušana Bremca s pesmima Mati domovina in Od tam, kjer sem doma. Življenja puta so različna vsakega od nas. Naj s pesmi jo se našel vsaj za hip ustavi čas. Stopimo skupaj složno in zapojmo hvalico na čas lepotam, ki krasijo nam Slovenijo. Za rodno grudo viho maj naj bije nam srce, saj do živi in poje slovo.
Za konec pa še ženski pevski zbor Večernica iz Ajdovščine. Miran Rustja je ponovno v vlogi pevovodje. Čakate nas pesmi Kazen in Veselja dom. Vesel večer še naprej vam želim.